bomo kar začeli. Najprej en lep pozdrav, spoštovani udeleženci, spoštovani današnji govorci, dragi kolegi. Dobrodošli na novinarski konferenci ob letošnjem tednu gozdov. Na letošnji teden gozdov je posvečen obeležitvi 25-letnice javne gozdarske službe v slovenski državi, 25-letnici Zavoda za gozdove Slovenije in pa predstaviti dosežko slovenskega gozdarstva v teh 25 letih. Maja, 1. maja 1994 je začel z delom Zavod za gozdove Slovenije in sicer na osnovi določil novega, takrat je bil to nov zakon o gozdovih iz leta 1993. Zakon o gozdovih je takrat določil tudi naloge javne gozdarske službe, ki so bile zaupane v glavnem Zavodu za gozdove Slovenije in pa v manjšem delu tudi Gozdarskemu inštitutu Slovenije. Te naloge, naloge javne gozdarske službe, uspešno uresničujemo že 25 let. In zato je prav, da v tem jubileju pogledamo na prehojeno pot, na uspehe gospodarjenja z gozdovi v Sloveniji in pa tudi na krize in pa izzive, ki so postavljeni pred gozdarsko stroko. Znani so naši današnji sogovorniki in sicer dr. Jože Podgoršek, državni sekretar na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Med resorne naloge tega ministrstva sodi tudi usmerjanje in razvoj javne gozdarske službe. Potem je tu Damjan Oražem, direktor Zavoda za gozdove Slovenije. To je tiste ključne inštitucije, ki izvaja naloge javne gozdarske službe v vseh gozdovih Slovenije. Dr. Primo Simončič, direktor Gozdarskega inštituta Slovenije, inštituta, ki skrbi za raziskave in razvoj, ki se potem prenašajo v gozdarsko prakso, pokriva pa Gozdarski inštitut tudi nekatere naloge javne gozdarske službe. In pa Zlatko Ficko, glavni direktor družbe Slovenski državni gozdovi, državnega podjetja, ki izvaja in, načrte in pa usmeritve javne gozdarske službe v gozdovih, ki so v lasti Republike Slovenije. Za začetek bomo naše govorce povabili k kratkemu uvodu in prosim kar državnega sekretarja, dr. Jožeta Podgorška, za njegov nagovor. Lepo prosim. Ja. Hvala lepa za povabilo na današnji dogodek. Res se veselimo teh praznovanj, takšnih obletnic, obeležitev. Še posebej iz tega zornega kota, ker ocenjujemo, da moramo tudi preko takšnih dogodkov poudariti pomen slovenskih gozdov in tudi gozdarske stroke, ki jo v naši državi imamo in na katero smo zares lahko ponosni. Tudi nekaj poti v tujino dokazuje, da tudi tujina zelo spoštuje našo stroko, tisto, ki vsakodnevno skrbi za to, da imamo gozdove takšne, kot imamo. Torej, v Sloveniji imamo skladno z zakonom v gozdovih trojno funkcijo. Socialno, ekološko in tudi gospodarsko. Pomeni, da imamo skladno z zakonom tudi omogočen dostop do slovenskih gozdov praktično vsakemu državljanu Republike Slovenije. Seveda se mora v tem gozdu obnašati temu primerno in morda je tudi tukaj prav, da upozorimo vse tiste obiskovalce slovenskih gozdov, ki prihajajo v te gozdove, da vendarle spoštujejo nek gozdni red, da spoštujejo tudi tisto, kar v tistem gozdu je. Na drugi strani imamo zelo pomembno funkcijo slovenskih gozdov tudi v smislu okoljskega vidika, oziroma zornega kota okolja, varovanja okolja. Tudi aktualno doživje dokazuje, da praviloma gozdnata pobočja niso plazovita oziroma nimamo toliko težav s plazovi kot pobočja, ki so gola, kar pomeni nam gozdovi varujejo tudi našo domovino, v končni fazi tudi naše prebivalce, naša naselja, naše ljudi, družine, hiše. Po drugi strani je gozd zelo pomemben tudi z vidika kroženja ogljikovega dioksida. V gozdu govorimo vendarle o ponoru, v nekem smislu ponoru CO2, torej o zalogi ogljikovega dioksida. In tudi iz tega zornega kota moramo na ta gozd gledati večplastno. Seveda tretja funkcija gozda je gospodarska. Za vse lastnike gozdov, bodi si državo, bodi si zasebne lastnike gozdov, pa gozdovi s svojimi gozdolesnimi sortimenti predstavljajo tudi pomembno gospodarsko funkcijo. No in ravno pri tej slednji
res ocenjujemo, da je velika zasluga tudi naše stroke, Zavoda za gozdove, ki praznuje 25 let, torej imamo 25 let izkušenj v okviru tega zavoda in še mnogo več iz tudi preteklih obdobij, za gospodarjenje z gozdovi. In ravno to gospodarjenje z gozdovi na način, kot ga imamo, kot ga izvajamo v Sloveniji, se vendarle tudi v Evropi prepoznava kot izredno uspešen način trajnostnega gospodarjenja z našimi gozdovi, da vendarle ohranjamo gozdove v dokaj dobri kondiciji in tudi v teh zadnjih 5 letih, ko smo bili deležni številnih ujem v naših slovenskih gozdovih, od žleda, lubadarja, podlubnikov, torej do vetroloma. Tudi v zadnjih 5 letih ocenjujemo, da je tudi stroka, tudi javna gozdarska služba opravila svoj posel korektno in da imamo tudi na podlagi tega dela in tudi teh izkušenj, tudi po vseh teh ujmah še vedno dobre, kvalitetne slovenske gozdove, ki seveda opravljajo vse funkcije, ki naj bi jih gozd, kot sem že v uvodoma omenil, opravljal. Zato res čestitam službi, javno gozdarski službi, tudi Zavodu za gozdove, za opravljeno delo. Čestitam seveda v tem tudi vse ostali stroki, med nami tudi direktor Gozdarskega inštituta, ravno tako tudi biotehnički fakulteti na svojem oddelku za gozdarstvo. Tudi na tistem delu seveda nastaja pomemben del stroke, ki jo vnašamo potem v slovenske gozdove. Vnašamo seveda javno, ravno preko javne gozdarske službe. In zato si želimo tudi v bodoče dobrega sodelovanja, moramo biti vesel, da tudi mi kot ministrstvo izredno dobro sodelujemo z vsemi inštitucijami v naši državi na področju gozdarstva, ker nas tudi v tem delu čakajo v naslednjih mesecih kar pomemben del nalog, tudi v smislu sistemskega urejanja tega področja. In zato je zelo pomembno, da imamo na drugi strani tudi sogovornike, ki bodo znali odkrito, pošteno, dobronamerno sodelovati v teh razpravah v dobrobit gozdarstvu in tudi lesnopredelovalni industriji v bodoče v naši državi. Hvala torej še enkrat vsem, ki nam pomagate kot državi dobro upravljati s tem res pomembnim ali pa skoraj edinim naravnim bogatstvom, ki ga v naši državi imamo. Hvala lepa državnemu sekretarju, dr. Podgoršku. Večina nalog javne gozdarske službe upravi Zavod za gozdove Slovenije in s tem tudi zato v maju praznujemo 25-letnico. In z nami danes Damjan Oražen, direktor Zavoda za gozdove Slovenije. In prosim še njega za njegov nagovor. Hvala lepa in lep pozdrav vsem prisotnim. Zanimive stvari so se zavodu dogajale še preden je bil ustanovljen oziroma še preden je začel delati. Kar 3 so trajala usklajevanja politike, kakšen naj bo novi zakon v samostojni Sloveniji. In po 3 usklajevanj se je definiralo tudi, da se ustanovi Zavod za gozdove in kakšne naj ima pristojnosti. To je bila kar žgoča tema, namreč kaj lahko zavod glede na preteklo obdobje gozdnih gospodarstev počne v zasebnih gozdovih. Mislim, da se je takrat politika odločila modro, vsaj tako kažejo rezultati. Marsikaj smo doživeli v 25 letih, večinoma je šla pot navzgor, ne pa vedno in ne vedno v smereh, ki smo si jih najbolj želeli. Ampak mislim, da smo uspeli vzpostaviti moderno službo, ki odgovarja na izzive ne samo sedanjosti, ampak tudi prihodnosti. In če vam lahko recimo v nekaj številkah povem, kaj smo naredili. Lesno, pa ne samo mi, seveda skupaj z lastniki gozdov, teh je v Sloveniji 416 tisoč, kaj smo uspeli zabeležiti oziroma k čemu smo uspeli pripomoriti, da smo prišli do teh rezultatov. V 25 letih obstoja javne gozdarske službe se je lesna zaloga povišala za 58%, prirastek za 47%, možni posek je zrastel kar za 116%, Danes imamo gozdove, ki so bistveno močnejši, vitalnejši, kljub vsem ujmam, ki jih beležimo zunaj. 302 kubična metra imamo povprečno lesno zalogo in s tem smo prišli v območje optimalne lesne zaloge.
Zanimiv je morda podatek, da se je v obdobju od osamosvojitve naprej posekalo približno polovico tiste lesne zaloge, ki smo jo imeli leta 1991, in to, kar danes raste v gozdovih, se pravi vseh 355 milijonov kubičnih metrov, od teh jih je kar 53% zraslo v zadnjih letih po osamosvojitvi. Danes imamo v državi, ocenjujemo, 627 milijonov dreves nad merskim pragom, in če bi drevje enakomerno priraščalo skozi celo leto, je vsako uro prirastka za 1000 kubičnih metrov. Veliko se nas sprašuje, kaj se dogaja z določenimi drevesnimi vrstami, ki so tarča klimatskih sprememb, ki se jih je v preteklosti pospeševalo in podobno. Tako da zanimiv je podatek recimo za smreko. Njen delež se je v teh letih zmanjšal za 2,2%, bukve se je povišal za 1%, delež plemenitih listavcev se je povišal za 1,5%. Samo za primerjavo, v Švici je delež smreke v višjih gozdovih, kot jih imamo pri nas v povprečju, kamor smreka tudi bolj naravno sodi, se je delež smreke zmanjšal v 10 letih za kar 10%. Skratka, uspemo nekje precej dobro blažiti težave, ki nam jih povzročajo klimatske spremembe. Za lastnika je seveda pomembno, kaj je pridobil v tem času, in vrednost gozdov se je v teh letih zvišala iz 14 milijard evrov na, ocenjujem, približno 21 milijard evrov. Lastniki so naš najpomembnejši deležnik, vendar še zdaleč ne edini. Lastnikom skušamo omogočiti tudi storitve, ki jih prejšnje gozdarstvo nikoli ni omogočalo. To želimo narediti tudi za splošno javno šolsko in predšolsko mladino, skratka za celotno prebivalstvo. To seveda tudi državo nekaj stane, 11 evrov vsakega prebivalca Slovenije, da financira javno gozdarsko službo. Letno to pomeni ta trenutek 22 milijonov evrov, skupaj z zavod in pa gozdarski inštitut z nalogami javne gozdarske službe. In potrebno se je seveda vprašati, ali je ta investicija, ta strošek racionalen, kaj iz njega iztržimo in tako naprej. Znano je, da s strokovnim gozdarskim delom je možno dvigant izkoriščenost proizvodnega potencijala, ki ga narava nudi v gozdovih, da je možno zboljšati kvaliteto drevja in podobno. Kot sem že večkrat rekel, naravi je vse eno, ali na hektaru rastejo samo drva ali zraste tudi kaj kvalitetnejšega. Lastnikom gozdov in pa stroki pa seveda to ni vse eno. No in če izmerimo nekak te učinke v obliki boljše izkoriščenosti proizvodne sposobnosti rastišč, više kvalitete, letno služba prispeva dodane vrednosti 140 milijonov evrov, na področju splošno koristnih funkcij pa približno 300 milijonov. Če to nekako zaokrožimo v 25 let našega obstoja, je bil strošek države za javno gozdarsko službo 500 milijonov evrov, lastniki so od tega profitirali 3,5 milijarde, celotno prebivalstvo Slovenije pa 7,5 milijard evrov. Samo ob zadnji ujmi bi se recimo obnove gozdov lahko lotili na različne načine, ampak princip našega gozdarstva je, da delamo to sonaravno, da večino dela prepustimo naravi, ki to dela ceneje, bolj zanesljivo, z večjo genetsko pestrostjo in podobno. Lahko bi 33 tisoč hektarov v celoti umetno obnovili, se pravi posadili v drevesnicah vzgojeno gozdno drevje, pa tega ne bomo naredili, ampak bo 1700 hektarov predmet umetne obnove, tam kjer narava ne zmore ali ne zmore dovolj hitro ali ne z drevesnimi vrstami, ki si jih želimo, ostalo bo to naredila narava. Pri tem smo državi, ki v celoti lastnikom plača vse sadike, vso zaščito, subvencionira sadnjo in ostale dela, ki sledijo, nego in tako naprej, prihranili 100 milijonov evrov. V predverju imamo predstavljenih 15 zadev, za katere mislimo, da so primeri dobre prakse v slovenski 25-letni zgodovini javne gozdarske službe. Jaz bi želel izpostaviti od tega jih 5.
in ohranitev javne gozdarske službe, jaz mislim, da je eden izmed teh petih. S to javno gozdarsko službo je seveda povezan tudi nadzor nad vsemi gozdovi in usmerjanje vseh gozdov. Druga pridobitev je seveda ta, da smo ostali zvesti tistemu, kar so naši predhodniki začeli pred 60-imi, 70-imi leti. To so načela trajnosti, sonaravnosti in pa mnogonamenskosti in s tem značinom izvrševanja vsega tega v praksi smo postali v Evropi nek pojem, ki ga zlasti tujci imenujejo Slovenska gozdarska šola in ki jo zadnje čase uspešno izvažamo tudi v tiste države, ki so, kar se tiče gozdarske proizvodne, najvišje na lestvici v Evropski uniji. Kar je zelo pomembno, na gozd gledamo tudi kot na ekosistem in integralni del tega ekosistema so ne le vsi, ki živijo v tem gozdu, ne samo njihovi medsebojni odnosi, pač pa tudi gozdna proizvodna, se pravi sečna. Ta mora biti za gozd čim bolj neškodljiva in ta, kot taka mora biti vključena v življenje gozda. In pa, kot je bilo že omenjeno, na področju usposabljanja za hitre, racionalne in celostne reakcije na ujme, smo postali tudi primer dobre prakse v Evropi. Kaj nas čaka v prihodnje? Dejstvo je, da so mirna obdobja verjetno za vselej mimo, tudi za gozdarstvo. Klimatske spremembe prinašajo mrsikej, številne izzive imamo pred sabo, katere drevesne vrste bodo rasle, kakšen gozd bomo pustili zanamcem in tako naprej. Na vse te izzive mora odgovoriti gozdarstvo in odgovarja. Delamo pa tist gozd, ki ga bodo sekali čez 100 let oziroma 80, že danes, tako da se vse to dogaja. Hkrati pa seveda družba more se prilagoditi možnostim, ki jih nudi planet Zemlja za neko trajnostno bivanje in samo odgovori gozdarstva verjetno ne bodo dovolj. Toliko morda na kratko, o 25 letih je težko spregovoriti v 5 minutah, če bo še kakšno vprašanje, pa smo vam seveda na voljo. Hvala lepa. Hvala lepa. Kot smo že omenili na začetku, je določen del nalog javne gozdarske službe zaupanih tudi Gozdarskemu inštitutu Slovenije. Nam je danes dr. Primo Simončič, direktor Gozdarskega inštituta Slovenije, pa še njega prosim za kratek nagovor. Ja, tudi z moje strani lep pozdrav in seveda vse čestitke Zavodu za gozdove ob obletnici. Nekako skupaj si delimo zadnjih 25 let, usodo zadnjih 25 let. Naš del je seveda veliko manjši, obsega približno nekaj čez 600 tisoč evrov letno, kar pomeni, da deluje na javni gozdarski službi, na inštitutu, malo manj kot 17 kolegov zaposlenih na inštitutu. Naše delo je usmerjeno bolj v nek razvojni del javne gozdarske službe, kjer na 4 področjih sodelujemo s kolegi zavoda in pripravljamo določene rešitve oziroma predloge rešitev na področju varstva gozdov, semenarstva in tudi delujemo na področju monitoringov. Za priključiti, ko smo postali članica Evropske unije, so prišle še neke določene nove naloge, ki nas tudi obvezujejo in ki so v navezavi z našim gozdarstvom, tako da od takrat naprej smo bolj usmerjeni tudi v spremljanje stanja gozdov po nekih mednarodnih konvencijah in pa mednarodnih monitoringih naših gozdov. Moram reči, da teh 25 let je bilo bolj ali manj uspešnih. Jaz mislim, da smo stkali z Zavodom za gozdove in z vsemi zaposlenimi dobre odnose in čeprav pomeni ta aktivnost nekaj 14% naših aktivnosti danes, pa presega, naprimer, sodelovanje z Zavodom, mi na tem raziskovalnem področju bi imeli veliko manjši učinek, če ne bi bile te vezi stkane, kajti vse raziskave, ki jih delamo na inštitutu, lahko apliciramo potem tudi na cel prostor, na cel gozdni prostor v Sloveniji s pomočjo kolegov iz Zavoda za gozdove Slovenije. Kaj reči ob tem dogodku?
ja, ne želimo si tudi seveda vnaprej, da bo naprimer neki, morda kakšne malenkosti in novi razmisleki glede javne službe. Seveda je pa pomembno, da se ta prostor pokriva, ker konec koncev, če ne bi bil sistem tak, kot je, preko javne gozdarske službe, verjetno bi bilo še veliko teže in slabše z našimi gozdovi. Hvala lepa. In za zadnjega govorca bom povabil še Vladka Ficka iz Družbe Slovenskih državnih gozdovi. In sicer vse naloge javne gozdarske službe se prinašajo na teren prek izvajalcev, prek tistih, ki delajo gozdovi, ki izvajajo usmeritve, ki so bile zastavljene v gozdno-gospodarskih načrtih. In zato je prav, da povabimo besedi tudi Vladka Ficka. Prosim. Lep pozdrav cenjenim kolegom, državnemu sekretarju, obema direktorima, medijem in ostalim prisotnim. Svoj nagovor bi začel v bistvu z letom 90, ko je nastala država ali pa nastajala država Slovenija. Namreč slovensko gozdarstvo je bilo v času osamosvojitve Slovenije na velikem razpotju. Kljub velikim družbenim spremembam, ki so se takrat dogodile, je bil cilj gozdarstva ohraniti visoko stopnjo strokovnosti in odgovornosti pri gospodarjenju za vsemi gozdovi, naj bojo to državni, naj bojo to tudi zasebni. Leta 1993, se pravi z sprejetjem zakona o gozdovih, je bila oblikovana tako imenovana javna gozdarska služba, kjer so bile podane jasne naloge za prihodne usmerjanje razvoja gozdov. Priznati moramo, da se je na takšen način uspešno in predvsem v praksi izvrševala, da so se izvrševala osnovna načela gospodarjenja z gozdovi v Sloveniji, trajnost, večnamenskost in sonaravnost, kar je bilo danes že nekajkrat omenjeno. Seveda zdaj v nadaljevanju bi njen obdobje preskočil in bi se osredotočil na par besed na ustanovitev Družbe Slovenski državni gozdovi, kajti prav na gospodarskem delu slovenskega gozdarstva se je pred 3 leti zgodila dosti velika zakonska sprememba oziroma ureditev gospodarjenja zlasti z državnimi gozdovi. Ta sprememba sistema gospodarjenja z gozdovi v lasti Republike Slovenije je v slovenski prostor prinesla novo gospodarsko družbo ter nova pričakovanja glede pospešene rabe lesa in pa seveda celotne gozdno-lesne verige, kar je tudi ena od pomembnih nalog Družbe Slovenski državni gozdovi. Z ustanovitvijo SIDG-ja, kakor ga na kratko rečemo, leta 2016, se pravi tudi mi smo bili ustanovljeni sicer marca, ampak začeli delovati nekje v maju 2016, so bile strani države podana številna zagotovila za preboj na področju gozdarstva, se pravi na področju gospodarjenja z gozdovi, ter v spodbujanju domače predelave lesa. Glede samega gospodarjenja z državnimi gozdovi po skoraj 3 letih delovanja, se pravi ta datum je nekje 1.7., lahko že dokažemo, da je učinek neprimerljiv s prejšnjim koncesijskim sistemom gospodarjenja in za državo in državljane pomeni bistveno več koristi. Donos iz gozdov se je praktično več kot potrojil ob enakem sistemu usmerjanja ukrepov, ki jih narekuje javna gozdarska služba in jih je narekovala tudi bivšim koncesionarjem oziroma bivšim upravljavcem gozdov državnih. Prvič se v proračun Republike Slovenije steka denar iz naslova gospodarjenja, ministrstvo, se pravi resorno, pa uspešno usmerja sredstva tako imenovanega gozdnega sklada, številne ukrepe, ki imajo širši pomen in se ne nanašajo zgolj na državne gozdove. Lahko vam povem, da mi plačamo praktično od vsakega prodanega kubika 20% mesečno v državni proračun, se pravi ta gozdni sklad, kar pomeni na mesečnem nivoju krepko čez 1.200.000, 300.000, na letnem nivoju pa lahko zračunate blizu 15 milijonov.
In torej, to je denar, ki je na voljo gozdnemu skladu za izpolnjevanje vrsto drugih funkcij, ki jih ima gost. Seveda, od ustanovitve družbe SIDG se pri gospodarjenju soočamo z vrsto problemi, soočamo se pa tudi z izjemnimi razmerami, ki nam jih narekujejo naravne ujme. In te so v bistvu zaznamovale nastanek in delo družbe Slovenski državni gozdovi v preteklih 3 letih. Mi smo pri tem praviloma dobro sodelovali tudi z javno gozdarsko službo. Bila so seveda tudi določena nestrinjanja in nerazumevanja, kar pa je do neke mere v takšnih razmerah tudi pričakovano. In prav na tem področju v prihodnje vidimo možnost nadaljnega razvoja javne gozdarske službe ter dobrega sodelovanja med obema inštitucijama, kar je nenazadnje lahko tudi dober vzgled za gospodarjenje potem z zasebnimi gozdovi. Tako da jaz mislim, da je kadre, ki jih ima SIDG in kadre, ki jih ima javna gozdarska služba, bom rekel, lahko združimo v interesu razvoja slovenskega gozdarstva. Toliko, hvala lepa. Hvala lepa, to so tudi uvodni nagovori, zdaj pa še vas povabim k vprašanjem za naše govorce. Poprosim. Jutro, Aleksandra, imam 24. Gospoda Fitha, vprašala, koliko je zaposlenih in koliko je potem tega ostalega denarja, če 20% gre v proračun in kam gre ta ostalega denarja? Kot sem že omenil, se pravi, družba plačuje 20% od vsakega prodanega kubika mesečno v gozdni sklad in seveda v zakonu so zapisani, kam se ta denar lahko porablja. Družba posluje uspešno, v prvem letu, ko je poslovala 6 mesecev, se pravi 2016, je ustvarila približno dobri 6 milijonov čistega dobička, v letu 2017 blizu 16, v lanskem letu blizu 13. Denar gre del ostane družbi za nadaljni razvoj, del denarja ali pa večji del denarja pa se plača v državni proračun. Družba ima zaposlenih ta moment 252 ljudi v sami družbi SIDG, poleg tega je pa še 200 ljudi v hčerinski družbi Snežnik. Edo, še kakšno vprašanje? Če ni, bomo zaključili. Zahvalil se vam bom za udeležbo. Vabim vas, videl ste, da je danes pri nas zelo živo. Sicer imamo dan odprtih vrat, preko 400 otrok nas je dopoldne obiskalo, tako da vas vabim, da obiščete tudi katero od stojnic in da v predverju predstavljamo tako te dosežke, ki jih je že direktor omenil, kot tudi projekte, s katerimi se ukvarjamo pri nas na zavodu in pa na gozdarskem inštitutu. Jaz vam želim še en lep dan naprej, hvala lepa za obisk in nasvidenje. Srečno.